krški svetniki spet za Planinčevo. Poostren nadzor tovornih vozil. Španski kolesarji obiskali pobrate na Novo mesto. Lepo pozdravljeni. Kot smo poročali, bo Kulturni dom Krško dobil novo direktorico, Darjo Planinc. A nekdanja Katja Cegler se s postopkom imenovanja svoje naslednice ne strinja. Obrnila se je na upravno sodišče, ki je sklep občinskega sveta o imenovanju nove direktorice razveljavilo. Vendar zgolj zaradi tega, ker sklepu ni bila priložena obrazložitev in sodišče ni moglo presojati o zakonitosti postopka. Svetniki pa so na dopisni seji Darjo Planinc ponovno imenovali za direktorico kulturnega doma. Ker se Ceglerjevi petletni mandat na čelu te ustanove izteče s 15. avgustom, je svet zavoda začel postopek za imenovanje direktorja v novem mandatu že spomladi. Na razpis so prispele 4 prijave in po mnenju sveta je vse pogoje izpolnjevala le Katja Cegler. V razpisanih pogojih je namreč ob drugih vodstvenih izkušnjah zahtevano vsaj 3-letno delo na področju kulture. Planinčevi člani sveta zavoda ne priznavajo njeno delo na regionalni razvojni agenciji, kjer je delala na nekaj katerih s kulturo povezanih projektih za poklicno delo v kulturi. Na občini pa menijo, da odlok o javnem zavodu Kulturni dom Krško ni tako omejevalen. Odlok, ki je bil sprejet, takrat sem bila tudi še sama svetnica, je dejansko pustil širino, kajti nikoli nismo, ko smo spreminjali ta naš kulturni dom v javni zavod, smo imeli tudi to v vidiku, da pač ni bil nihče pripravljen oziroma ni bil nihče nastavljen, da bi se potem tudi tako odlok zapisal. Svetniki so upoštevali odločbo upravnega sodišča o izničenem sklepu o imenovanju nove direktorice kulturnega doma, zato so o njej ponovno glasovali in jo potrdili na dopisni seji. Mi smo samo ta korespondenčno sejo imeli zaradi tega, ker je bilo potrebno dodati zraven v izreku vsa gradiva, tako da glede na pritožbo, ki je bila in pa katera je tudi naprej napovedana, bo sodišče lahko tudi vsebinsko odločalo. Sestavni del sklepa dopisne seje je zdaj tudi gradivo, ki je služilo kot razlaga občinskemu svetu. Planinčeva je sicer po junijski potrditvi občinskega sveta na vprašanje, kaj bo njen prvi korak na mesto direktorice odgovorila? V bistvu je prvi korak, ki se ga bom lotila, res tudi ta komunikacija z vsemi organi, ki delujejo v znotraj kulturnega doma in zaposlenimi, da v bistvu najdemo skupni jezik, kajti ne bi želela delovati na področju, kjer bi imeli diametralno nasprotne poglede. Ne glede na ponovno pritožbo Ceglerjeve ali katere druge zavrnjene kandidatke, bo Darja Planinc 16. avgusta prevzela vodenje kulturnega doma, pod katerega spadata še Mestni muzej in grad Brestanice. V Sevniškem zdravstvenem domu in lekarni Poletje, ko je nekoliko manjši obisk pacijentov, izrabljajo za prenovo prostorov. V zdravstvenem domu pripravljajo pritličje za potrebe urgence. Potreben denar zagotavljata javna zavoda sama. Lastnik v obeh primerih je to občina, pa obnovo podpira. Zdravstveni dom Sevnica je med najbolj vzdrževanimi javnimi stavbami v občini, saj ga nenehno posodabljajo in širijo nabor storitev za paciente, ki presegajo osnovno zdravstveno varstvo. Ker je bil ob načrtovani spremembi v organizaciji nujne medicinske pomoči Sevnici obljubljen status satelitskega centra, zdaj pripravljajo za takšno dejavnost bolj primerne prostore. Pogodbo z izvajalci so podpisali v juniju. Predviden rok, torej vsi zaključki morajo biti 15. decembra, vendar se predvideva, kakor vidimo prej. Cena z pogodbena vrednost je 285.524 brez davka. Denar je privarčeval zdravstveni dom. Pripravili so tudi prostor za ortodonta, ki ga je Ministrstvo za zdravje končno priznalo tudi Sevnici. Do zdaj je bila ta služba le v Krškem. Ministrica za zdravje je ob odprtju nove telovadnice pri fizioterapiji letos pomladi obljubila, da bo ortodont zbran konec junija. Stvari so se prolongirale do septembra. Naj bi bilo ta razpis končan konec junija, zdaj se je prolongiralo. Kar je v škodo naših otrok. Verjamemo, da ne bo zapletov in da čim prej ali zdravstveni dom dobi program in iščemo mi svojega izvajalca ali bo država določila izvajalca. Obrtniki niso zasedli le pritličja zdravstvenega doma, ampak tudi lekarno. Zaradi obnovitvenih del se obratovalni čas lekarne ne spreminja.
Zorganizirali smo se tako, da delamo v prizidku lekarne. Za stranke to ne pomeni nič posebno novega, samo malo mogoče več potrpljenja in daljše čakalne dobe kot ponavadi. Sevniški zdravstveni dom ima svojo enoto še v Krmelju. Varnost obiskovalcev zdravstvene postaje že dolgo ogroža razpadajoča sosednja stavba v lasti podjetja Lisce. Občina je z Lisco končno dosegla sporazum o odkupu objekta. V mesecu septembru se bodo izvajala rušitvena dela, tako da ta kar nevaren objekt, ki je bil v neposrednji bližini te zdravstvene postaje Krmel, se bo izrušila, del bomo izravnalo, imamo pa seveda tudi že načrte za dozidavo zdravstvene postaje Krmel v bodoče. Dobili naj bi predavalnico in še eno ordinacijo, je povedala Tomšičeva. Policisti do konca tega meseca izvajajo poostren nadzor tovornih vozil in avtobusov v sklopu evropske akcije Bus and Truck, ki poteka v večini držav Evropske unije. Stanje na obrežju je danes preverila tudi naša ekipa. Cilj je prekontrolirati čim več avtobusov in tovornih vozil. Pregled enega sicer traja od pol ure do ene ure. Držim si pravila, koliko mogu in nastavim, da bude v redu. Pri drugih pa so policisti odkrili nepravilnosti. Pa na robi, gume na kamionu, malo loše i eto. Platili sad i čekamo papire i idemo dalje. Koliko bo kazan? 1150 evra. Danes so nadzirali promet na obrežju. V 4 urah so pregledali 35 tovornih vozil in 4 avtobuse. Pri tem smo ugotovili eno kršitev predpisov glede trajanja vožnje, 3 kršitve predpisov glede obveznega dnevnega počitka, 3 kršitve glede predpisov tehnične brezhibnosti vozil. Pomeni, da vozila niso bila tehnično brezhibna in dolžena v cestnem prometu. Ugotovili smo eno kršitev glede nepravilnega nalaganja zavarovanja tovora. 6 voznikov pa ni bilo pripetih z varnostnim pasom. V okviru nadzora prometa, ki so ga izvedli prejšnjo sredo na avtocestnem postajališču Dul, so v 5 urah kontrolirali 17 tovornih vozil in kar pri 12 ugotovili več kršitev. Sicer pa so v akciji ugotovili, da je največ kršitev predpisov, ki določajo obvezne počitke in odmore poklicnih voznikov tovornih vozil. Te voznike, ki prekoračijo čas vožnje ali pa imajo premalo dnevnega počitka, oglobimo, prav tako jih izločimo iz prometa in jim vzamemo vozniško dovoljenje, da opravijo ta obvezni počitek. Namen evropske akcije je sicer zagotoviti čim večjo osveščenost voznikov, ki se ukvarjajo s prevozniško dejavnostjo, da ne bi prihajalo do prekrškov oziroma tudi včasih kaznivih dejanj, kajti oni le upravljajo za večjimi težjimi vozili in so vsakodnevno veliko udeleženi v prometu. Tako je danes naša kamera ujela tudi voznika tovornjaka, ki se je skušal na avtocesto vključiti po napačni smeri, a so ga na srečo policisti še pravočasno ustavili. V območnem združenju Rdečega križa Novo mesto tudi med poletjem ne počivajo. Tako so tudi letos organizirali letovanje otrok na Debelem rtiču. V 2 izmenah je letovalo 269 otrok, starih od 6 do 16 let, z vseh dolenjskih osnovnih šol. Za njih pa so skrbeli pedagoški vodja, 12 vzgojiteljev in 2 pomočnika. V prvi izmeni je letovalo 138 otrok, v drugi 131. Letos je bil poleg kopanja, preživljanja časa na plaži in različnih dejavnosti poudarek predvsem na 3 delavnicah. To so prva pomoč, zdrava prehrana in sproščanje. Ugotavljamo, da otroci potrebujejo eno tako letovanje, ki je brez teh digitalnih pripomočkov, v bistvu kar težko se navadijo, da so brez računalnikov, brez tablic, brez telefonov. Vse to nekako jim taka so pravila vzamemo in zato večkrat postanejo zelo nemirni. Nekateri so bili prvič na morju, za te je bilo letovanje še posebno doživetje. Srečni, veseli so se vrnili nazaj, mi pa seveda sedaj imamo nalogo, da analiziramo, kako vse je potekalo oziroma da vse te predloge, ki jih zberemo od naših sodelavcev, mentorjev, upoštevamo za naslednje leto in ponudimo seveda naslednje leto spet pester program na letovanju na Debelem rtiču. Čeprav so poletne počitnice v polnem razmahu, pa na Rdečem križu že razmišljajo o novem šolskem letu.
Tako tradicionalno delijo bone za šolske potrebščine. Gre za pomoč v vrednosti 55 ali 70 evrov, glede na v kateri razred pač učenec hodi oziroma tudi srednješolec. Ta bon, ki ga prejmejo ti učenci pri nas iz socialno šibkih družin, unovčijo v mladinski knjigi. Za bone bo šlo več kot 10 tisočakov iz sklada za pomoč ljudem v stiski. Po besedah Ozimkove pa računajo, da bodo pomagali 160 otrokom. Ta mesec in naslednji mesec delimo te bone, seveda je pa že vse vnaprej določeno, kdo so prejemniki te pomoči, se pravi spet nizek socialni status oziroma nizki dohodki v družini in seveda prejemniki naše pomoči, ki jih že nekaj časa tudi poznamo oziroma prihajajo po to pomoč v različnih oblikah tudi do nas. Boni za otroke nižjih razredov so vredni 55 evrov, za otroke višjih razredov in srednješolce pa 70. Sicer pa pozivajo vse, ki ne potrebujejo več rabljenih, a še uporabnih potrebščin, da jih prinesejo v humanitarni center. Zbiramo zvezke, šolske potrebščine, vse to, kar je novo, lahko pa tudi kakšne rabljene šolske torbice, ki so še čisto v redu in jih lahko nekdo drug ponosi, tako da dobrodošlo, da se oglasijo tukaj in to tudi podarijo. Za konec pa še nekaj prijateljskega. Načino, kako utrjevati vezi med pobratenimi mesti, je več. Eden takšnih je tudi spoznavanje krajev s kolesarjenjem. Tako so Novo mesto pred kratkim obiskali španski kolesari iz pobratenega mesta Villafranca del Penedes. V Novo mesto je prikolesarjalo 13 španskih kolesarjev, ki večdnevna poletna kolesarjanja radi združujejo s poznavanjem pobratenih mest. Everything has been all right. Everybody is okay. We have no injured, no any trouble, no any problem. Very nice weather. Every day has been sunny and hot. And we've just arrived in Novo mesto and started raining, you know. So we've been very lucky. A bit tired. Pot so začeli v italijanskem Bormiju in skupaj prekolesarili 800 km. Na zadnjem delu, to je 155-kilometrski poti od Idrije do Dolenjske prestolnice, so se jim pridružili še člani novomeškega sprinta. Že zjutraj odpeljali z vozili v Idrijo in jih nato spremljali celotno pot nazaj v Novo mesto. Spoznali smo, da so prijetna družba, zelo sproščeni, navezali smo prijetne stike, no, in mislim, da si lahko tudi v prihodnosti z njimi obetamo še kakšen podvig, morda celo obiščemo oziroma vrnemo uslugo in se odpravimo v njihove konce. Dogodek pomeni tudi promocijo Novega mesta v Španiji, meni podžupan Boštjan Groblar. Ker imajo sabo tudi novinarja, ki bo objavil nekaj člankov, tako da smo veseli tega obiska, krati pa je to promocija kolesarjenja tudi v naši regiji in nasploh turizma. Namreč vse gospode in gospe bomo povabili na eno krajšo turo s kolesom in pa predstavili bomo Krko, tako da bodo lahko naredili reportažo o našem mestu. Novo mesto je s katalonskim mestom Villafranca sicer pobrateno že od leta 1994. Pravo prijateljstvo se z leti le še krepi in verjamemo, da je tako tudi v tem primeru. Lep večer vam želimo.